Ne spomnim se točno, česa vsega sem se lotevala, da bi postala boljša oseba. Vem, da sem se začela ukvarjati s športom, da sem eno obdobje pretekla veliko več kilometrov, ko je bilo to za moje telo sploh dobro, ko bi bilo sploh moje telo sposobno. Nisem znala se zdravo prehranjevati, lotevala sem se drastičnih diet, da bi shujšala, da bi postala suha, lepa, da bi bila spet drugim bolj všeč. Ampak te moje drastične diete v bistvu niso obrodile nekih sadov, saj sem vedno shujšala. Ampak vedno, ko sem izgubila fokus, ko nisem več zmogla, ko moje telo ni več zmoglo, sem se enostavno še bolj zredila nazaj. Tudi pri športu nisem imela neke vztrajnosti, da bi razvila neko zdravo rutino. Imela sem obdobje, ko sem ful pretiravala z tekom pa z drugimi športi, potem pa sem kar prenehala tudi z dieto in v bistvu razočaranja nad sabo so se vrstila iz dneva v dan, iz tedna v teden, iz meseca v mesec. Pač mislila sem si, da sem nesposobna, da jaz pač nikoli ne bo nič iz mene, da bom pač ostala ena nevidna, tiha punca, ki ne zna doseči svojih ciljev. V bistvu sem se pa tudi takrat enkrat začela ukvarjati z jogo. Začela sem vaditi ob videih za dobro jutro in ta vadba mi je pa res dala nek drugačen občutek. Tu pa sem vztrajala. Takrat sem si celo zaželela, da enkrat postanem učiteljica pravljične joge. In to sem takrat omenila sodelavki, ko sem glih začela delati v vrtcu. In ona je bila cela navdušena in je rekla, ja, kar pejte, jaz te podpiram. In o tem je začela razlagati tudi drugim sodelavkam. In meni je bilo grozno. Jaz v resnici v sebi nisem verjela, da sem sposobna ta tečaj opraviti. Jaz sem razmišljala, jaz nimam pojma, jaz nič ne vem o jogi, jaz sam naredim par vaj zjutraj ob videu, v redu, z otroci vadim tibetančke v vrtcu, ampak jaz v resnici nimam pojma. In potem se je oglasil še tisti moj kritik, samo ona zdaj to drugim govori, ne? Zdaj jaz moram to narediti, ker kaj si bojo pa drugi mislili o meni? Če jaz slučajno zdaj tega tečaja ne opravim, bojo vsi vedeli, da sem rekla, da bom, pa nisem. In zdaj, če nikoli nisem dosegla nič za sebe, da bi bila boljša, takrat sem mislila, da delam za sebe stvari, moram zdaj za druge ta tečaj narediti, da bojo videli, da sem sposobna, da zmorem, da bom spet boljša za njih, za druge. Sploh ne vem, kje sem takrat zbrala toliko tiste samozavesti, da sem se vpisala na tečaj za učitelja pravljične joge Krški in sem ga tudi opravila. Takrat sem bila v bistvu prvič ponosna na sebe, da sem zbrala tisto zaupanje vase, da sem si vzela čas za sebe in da sem si rekla, saj tudi ni mi mar, kaj si bo okolica mislila, da grem jaz na ta tečaj. Sodelavke vem, da ene bojo ponosne, ene pač ne bojo, kako bom jaz to doma razložila. Ampak sem pač povedala, da grem in sem šla. Tam sem se naučila pač ene prve stvari o teoriji joge, nekaj o duhovnosti, ko prej nisem imela pojma. Takrat se je moja pot samoraziskovanja v resnici začela. V bistvu, to so bili taki mali koraki. Vsak ta mali korak mi je v bistvu prinesel na koncu en velik rezultat, na katerega sem danes kar zelo ponosna, no. V tistem času enkrat sem tudi prepričala svoje starše, da smo šli na družinsko psihoterapijo. To so bili bolj mučni pogovori, v bistvu nismo dosegli
kaj veliko, vsaj ne takrat, na kratek rok. Ni bilo nekih rezultatov. Jaz pa sem sama obiskala še kar par pogovorov in meni je ta psihoterapija res ogromno pomagala, ogromno dala in bom tudi vedno hvaležna takratnemu psihoterapevtu, da mi je pomagal, da sem začela razmišljati o sebi drugače, da sem se začela zavedati, da je v redu, če imam svoje želje, da v bistvu je v redu, če se ne strinjam z vsem in z vsemi in da lahko to tudi povem. Ampak zelo dolgo je trajalo, da sem to v resnici tudi v sebi začutila, da lahko, da sem dejansko se naučila komunicirati, da sem se naučila izražati, da sem se naučila v sebi sploh izoblikovati željo in jo potem dati v svet. Potem sem se začela zelo redno ukvarjati z meditacijami pa z jogo. Takrat sem vsak dan odkrila kaj novega v sebi. Najprej sem redno obiskovala tečaje pri učiteljici joge, potem sem se pa tudi vpisala na učiteljski tečaj hatha joge. Tam se mi pa zdi, da sem doživela največji preboj in da sem dejansko si dovolila začeti raziskovati sebe, pogledati na sebe z drugimi očmi. Takrat sem tudi se potem postopoma prenehala ukvarjati z mnenjem okolice, bolj kot ne. In joga pa meditacija sta postale v bistvu moji najmočnejši orodji za odkrivanje in spoznavanje sebe. Vpisala sem se tudi na učiteljski tečaj za meditacije, sem tudi učiteljica meditacij, ker sem si izredno želela to znanje, ki sem ga sama tam dobila, prenašati na druge ljudi. In še zdaj si želim. Jaz si res želim, da bi znala pomagati ljudem iz takih stisk, ki sem jih sama doživljala. Ker jaz bi takrat potrebovala samo nekoga, ki bi me vodil in mi pomagal in bi mi povedal, da se res da drugače živeti. In v bistvu, ko zdaj pogledam za nazaj, sem v vsakem obdobju našla nekoga, ki mi je pomagal in me vodil. Ali pa me je usmeril do nekoga, ki mi je pomagal in vodil. In ko sem počasi začela sprejemati samo sebe, sem potem mislila, da sem ogromno naredila na sebi in da se bo zdaj pa zares začelo boljše, bolj brezskrbno življenje. Ampak takrat, ko misliš, da si na konju, takrat ti ponavadi življenje dostavi novo preizkušnjo, da vidi, če misliš resno, če boš res vztrajal pri tem, kar si zadal. Oziroma, tako je, ko eno lekcijo osvojiš, ko en izpit narediš, pride nov. In tudi mene je čakal nov izziv, zelo velik izziv. To pa v naslednjem delu.